Lepo zdrav v novi epizodi Mailcasta, ki s Kostjo govorimo o MotoGP-ju in vse, kar se dogaja v zadnjem tednu. Še enkrat pozdravljen, Kostja. Pozdravljen, Matic, čau, pozdravljeni. Wow, ok. Od prejšnjega do današnjega podcasta je cca en teden mem in so se dogajale nove stvari. In prva novica, ki sem jo ti sporočil en dan po objavi podcasta, bila to, da Pernat in Bastianini greta narazen, da Pernat ne bo več menedžer in kaj? Ja, ne bo več menedžer zaradi zdravstvenih razlogov. Jaz sem najprej mislil za sekundo, da je bilo Kema, pa sem se spomnil, da že vse Pangu lani je imel zdravstvene težave in ne more biti vedno prisoten. In je rekel, da če menedžer, Pernat, ne, da če menedžer ne more biti vedno prisoten na vseh dirkah, da ni to, ne moreš, ker menedžer moraš biti tam na terenu, ne doma na kavču, ne. Tako da škoda. Ja, škoda, ker tale novica je tudi mene malo presenetila, da je Pernat, da gre stran pač od full-time menedžerja. Glej, sej, zdravje je eno, ti bolj veš, kaj ga dalj cajta spremljaš, kakor jaz. Glej, Pernata, on je tam že ogromno let. In računaj, je imel samo divje voznike, mislim, dosti divjih voznikov čez, ne. Biaggia, recimo, en med glavnimi, Capirosija, se mi zdi, koga je še imel, Bastianinija je imel od Moto3 naprej. Moto2, pol Bastianini zmagal prvenstvo Moto2, ne. Po ga pripeljal v MotoGP in konc koncev je končal na Factory. Se je rekel, da mu je žal za ono sezono, ta prvo na Lenovo, ne, ko ga je Marini pokosil v Portimao. Ja, se spomnim, ja. In mu praktično uničil sezono. In ono je šlo, jaz vedno, ko se spomnim na to nesrečo, ne, se spomnim, si rečem, si misliš, da bi namesto Marinija bil Marquez, da bi to naredil? Ali pa, ne vem, kaj bi bilo, ko bi bila dirka v Italiji, to bi bilo noro. To bi bilo noro. Piraš, ne? In dejansko, ja, to je rekel, da mu je zelo žal da za ono sezono, ne? In pač valjda, da Bastianini ni osvojil prvenstva, ne, z Ducatijem. Ja, se tukaj je veliko enih variabilnih dejavnikov, ok. To je bil Portimao, meni se di, da takrat so bili te prve sprint dirke, ki so jih uvedali. In pač sklop nesreč je tega prišlo. Ja, je pa res, no, da takrat, ko se je uvedel ta format sprint dirke, tudi meni bilo najbolj všeč, kako so šli agresivno. Že itak vemo, oba dva vema, ki spremljamo ta šport že nekaj cajta, da kaj je prva dirka, takrat je največ poškodb. Zato, ker grejo na juriš fantje, vsi štartajo iz nule, vsak hoče biti pokazati največ, kar se da v prvi dirki in ja, so pol posledice tega, ne. In verjamem, da tukaj Pernatu je bilo kar fejs žal za prvo sezono. Sigurno, ne, sigurno. Ampak vseeno, če pogledamo njegovo kariero, že ki smo pri Pernatu, ipak je Aprilia imel čez, v unih letih je to bil najboljši motor, v nižjih kategorijah daleč najboljši motor. Tako da vsakemu čast, ne, za vse, kar je naredil, bo pa ostal ne v tem ambientu, ampak je dobil celo neke ponudbe za fuzbal ekipe italijanske. Tako da si predstavljaš? Si predstavljaš? Pazi, nekaj ti moram povedati za Pernat. Napovej. Boš padel dol. Pa, mogoče tudi veš že, ne? Glede na to, da ti si bil fan od Valentinota, veš. Valentino se mu je ponudil takrat, ne, v obdobje, ko je začel zmagovati Pernatu, ne. In je rekel Pernat, in jaz Mona, tako ne, hvala. Kao, ti dobi si kakšnega drugega menedžera, jaz ne bom, ne. In reče Pernat, če veš, to je bila pa največja moja napaka v karieri, ne. Ki si videl pa. In potem mu reče, ma dobro. Je rekel, kaj dobro, je rekel. Veš, koliko več denarja bi jaz imel na računu, je rekel, če bi tisto ne bi zavrnil, ne. Ja. 9 prvakov. Ja.
Tako da, ja, on je tudi človek, ki je zavrnil ponudbo Rosija, si moraš misliti. Ja, pa se je, ki slih to omenil, se je bilo veliko takih, evo, ki slih omenil tudi Brevioli, David Brevinjo, isto. Ki je bil pri Yamahi, so mu ponujali, da bi bil z Rosijem, pa enkrat je, enkrat ne, potem je šel k Suzukiju, je hotel na vsak način Rosija imeti zraven, zato ker pač je bil takrat darno golden, da čim več zmožajo. Isto je Petronas naredil, pa na koncu prijem so šli v C-grunt. In ja, polkrat, če Bernard to reče, koliko več denarja bi imel na računu, si misliš, shit. Da en menedžer to reče, moj bog, to pa je. In je rekel pač, da zdaj se moraš parati, ne, zdravjem in to, je kao vzel resno, ne. In si mislim, jaz me, ja, si ti vzel resno, ne. Daj povej to štorijo. To štorijo povej. Začnejo debatirati, in ga vidiš čez 3 minute. In on mu reče, jama, kaj še vedno kadiš, reče, jama. So mi rekli, da lahko 7-8 čikov na dan, ne. Kadi, ok, ugasne. Debatirajo čez 10 minut. Mislim, kaj? Tanto fa, bi rekli Italijani, bodi z Bastianinijem in naprej in če mislim kaj, ne. Ja, to je tako, ne. Ampak je, bi rekli, je oseba, je persona, ima svoj uno, ne. In tudi, ti ponovim, je menedžer, ki je zmagal ful, ne. Mogoče ne toliko sveto, ampak je naredil ful, ne. In še to ti dodam za KTM-a, je rekel, da kar še ve, zadnje informacije, da kolikor on ve, projekt, veš, kdaj pride, 2026, ki se gre na 800? 27, se mi zdi, no. Da zaenkrat niso skenstali tega, ne, na KTM-u, ampak je pa na stand-byu, stoji, se ne razvija. Okay, to je rekel, da še to je kot info, ne, zadnje, kar je imel, ker... Tisti, ki res ne veste, kdo je Pernat v večjem spektru, no. On je kar imel ful divih dirkačev, še jaz nisem vedel do nedolgo nazaj, kdo je sploh Pernat, zato ker pač teh ljudi ne vidiš, ne. Mi vidimo dirkače. Ja, pa ne more tudi vse, so za vsakega vedeti, vsakega. Tako, in v Italiji, itak Italijani so sploh, ga večinoma si poznajo, to je, dajmo reči, Rossi med menedžerjem. Tako, ja. In ja, kar je zanimivo tudi to, meni se zdi, da smo jih govorili ti, da so ga nazadnje na GP1 vprašali v podcastu, kako to, da se ni poglobil v situacijo KTM-a. Ja, to je tudi rekel. Kar povej, ker to se mi ti povedal. Ja, kako to, da se ni poglobil finančno stanje, ne, ker jaz sem si tudi to mislil, nema kako, nema, valjda se je, in je rekel, valjda, da se to se vedno poglobiš. Je rekel, junija, ko so oni podpisali pogodbo cirka z Bastianinijem KTM, ne, je bil KTM plus 200 in toliko milijonov v plusu. In to ni vedel noben, je rekel, ne menedžer od Da Coste, mislim, da so v minus v resnici, ne, menedžer od Da Coste, menedžer od Vinjalesa, nobede, niti financa tam, davčna, ali kako bi bilo tam njihov, ker to so praktično zatajili. Je pa rekel, je pa poudaril, da iz strani KTM-a je to bilo malo svinsko, ne? Ker ti daš podpisati pilotom Acosti, Binderju, Vinjalesu in Bastianiniju pogodbo, nek motor, in je bila nevarnost, da niti ne štartajo naslednje te sezone. Veš, bi pustil 4 folka na cesti. Ne? In to. Jaz mislim, da če bi se to zgodilo, bi KTM po mojem še kakšne penale dodatno plačal. Definitivno. 4 pilote bi pustili na cesti, veš, in ne bi mogli jih uturiti notri, veš. Ne, nikamor. Ostali imajo vsi pogodbe. Pa plus tega, to govorimo o 4 motorjih, ki jih ne bi bilo več na gridu, ki boš ti dobil iz danes na jutr factory, ki ti bo proizvajale 4 motore, pa evo, tukaj imate, lahko tekmujete. Ne? Že tukaj je težava, zato ker se vse, to je tak domino efekt bi bil za to, da evo, da je lahko špekuliram tukaj v tem smislu, kaj bi bilo, če bi se recimo to zgodilo, da je le februarja, da reče KTM,
čau, nas ni. Nič. Štiri Te odkrat dirkači. vemo, ostanejo svečo, verjetno bi šli kam voziti, kam Ja. bi se jih uturili, ne? Ampak v MotoGP sigurno ne. Ja, oziroma zelo težko. Ni nemogoče, ampak zelo težko. Kera manufaktura, oziroma, ok, recimo Sam če bi dodali motorje, ja, to je tisto. če ne, je nemogoče. Mogoče edin teh 3, ki je bil včasih ki je bil pri Yamahi. Ja. A je malo tiste ljubezni je še v zraku, bomo Yamaha vzeli, ne? Pa evo, 2 starešena, 2 ne. In pol si tam kesija, ne? Ja, to, 2 motorja dati več, tako danes do jutra ni kar tako več. Ne, definitivno ne. Mogoče bi bila še ena ekipa pol Aprilije, ne vemo. To bi bila taka zmešnjava in upamo, tukaj ne, samo da jaz upam, tukaj bolj ne vsi upamo, ki spremljamo ta šport, da se tega ne bo zgodilo. Ker če se to zgodi, je... Ma ne, ker se propade pol cela igračka MotoGP, ne, malo. Ja, in ugled in vse skupaj. tako je. Tako da, Enkrat je bilo že dost. Enkrat je bilo že dost. 2022 Suzuki. Takrat je bilo že dost. še Costa je notri, ne, tam mlad Ruki, ki mora priti naprej, tako da, ne. To, ali ne eno na drug, vse smo rekli, je še časa ta mesec. Jaz mislim, da bo, ker je tiho, je tišina, razen unega Hamiltona, ne, to bo samo Bushido. En bo prevzel, ampak pol je spet v pitanju, ne, to je tudi Pernat omenil. Ko bo prišel ta nov lastnik, ne, bo treba videti, če bo on hotel razvijati un projekt, recimo, ki smo prej rekli, 227, 800 kubični, ne. To je samo, jaz s to logiko, recimo, to, kar rekel Pernat, se ne strinjam, zato ker valjda nekdo, ki bo prišel, mu bojo rekli, ne, zdaj je to, 2027 je 800 kubitni, me razumeš, ne, je treba investirati tam, ne, ni da bo zdaj, jaz pridem, prevzamem KTM, kaj je 2027, nič, ne bo, ne gre tako, ne. Lahko se pa zgodi, kar bi bilo najhujše, da delajo to, kar dela Honda. Da so not samo zato, da ne grejo ven. Ja, da imajo tiste 4 spote zagarantirane za sebe. In, ja. Zastopam, ker nisi edini delo, ki je to pomislil, tudi šef Aprilije, Rivoli, isto rekel. Rivola, ja, ne Rivoli. Ja. Ja, te moram, ki tu Italijani nas poslušajo, moram te kot ti mene za angleščino, kaj... Ne, pa se prav, to je super. Je isto on je rekel, da si ne želi, da ga KTM ven, ker če ga KTM ven je to cel Kažingrata, plus tega, dobro, to sem hotel reči za Aprilijo pustiti, ampak either way, sam čuti neko odgovornost, da KTM mora biti, ne? Ker Aprilija je rekla, KTM je neposredni manufakturski borec za drugo, tretje mesto. Ne? Zato, ker pač Ducati je tukaj gor, tukaj je KTM, pa Aprilia, pa dol imajo pa japonsko prvenstvo. In je rekel, če mi to izgubimo, mi izgubimo dejansko fokus, še dodaten, na druge manufakture, kako bo. Ne Yamaha, ne Honda ne bo tam mogla ta gap to hitro zapolniti. Honda. Pustimo to, ne Honda, če svoja zgodba gratala, Yamaha mogoče, da bo kaj naredila, ne vemo še, moramo videti, čakamo prezentacijo. Yamaha po mojem bo naredila šele, ko pride v mašino. Ja, ko pride mogoče, jaz mislim, če bi Yamaha bila pametna v tem momentu, oni bi kupili podatke od Suzukija. Suzuki je imel vrhunsko mašino narejeno, isto inline 4, nočejo več inline. Ja, ampak tako, recimo, ne, za nek razvoj, ne, da dokaj ne pride, Ja, oprosti, oni so si dali v glavo, tudi s tem inženirjem, ne, ki je zdaj Italijan, ne, da inline je prišla do konca razvoja. Tudi, predvsem, kaj je problem tam, povleči tu na moč ven, ne. Inline ima že svoje prednosti, ne. Sam vidiš, da Ja, pa je v.
Ja, Viktorji. Ja, Viktorji. Ampak ja, to je tisto, ker Brevolj je isto rekel. Ne. Suzuki je imel neverjetno razvito mašino za inline štirja. Ne. In to je bila velika razlika med Suzukijem in med Yamaho že na sami ravnini, ker Suzuki se lahko dajo z Ducatijem takrat iz čas. Yamaha, ki je zagledala ravnine, je ni bilo, nikjer. Ne, itak. A tudi vidiš, da je to sezono, ki so jim provavali mašino, ne. Ni. Neki so izboljšali na koncu, so to po mojem, kot je rekel Quartararo, bolj zaradi aerodinamike, kot zaradi predoja. Pa kako je motor oblikovan, ne samo aerodinamike, tudi mechanical grip, kako je izstopna hitrost, tam so oni napredovali, niso napredovali kot moč mašine ni napredovala. No? In tako, kot se je ta zadeva zaključila tudi pri Pernatu, ki je zdaj v pokoj, na bolniško, da jim reče, ne vemo. Jaz, kot sem ga zdaj opazoval v zadnje cajte, je on tak ena mekna lisica, ki reče, da če sem zdaj na bolniško, pa prijem nazaj. Ne. A tudi to zna biti. Če bo zdravel in to. Če ne v MotoGP-ju, pa kot se rekel v fuzbalu. Penzijo sigurno ne gre že. Penzijo noče iti. Sem čutil, da je bila neka predstavitev dveh motorjev, oziroma dajmo kar reči temu kompletne Aprilije, obe dveh ekip. Otvoritev je bila Trackhouse Aprilija. Ja. Pa preden gremo res v detaljno v Trackhouse, daj mi povej, kaj si videl motor, kaj ti je bila prva asociacija? Sem iskal od spodaj na kareni, kje piše Rizla Plus. Jaz sem tako, mene moja gleda, poprav. Čakaj, za tiste, ki ne vejo, ker to nastane problem. Yeah. Rizla Plus, zakaj? Moramo specificirati. Ker Suzuki je bil Rizla sponzor v spodnjem delu karene. Tako je. Rizla Plus, full let. Kaj je bilo to 2007, tam nek? Ja, sicer, ti si tudi dobro rekel, ne? Tebe te spomnila na Renault Formula Alonso. Na Alonsotov Renault iz 2006, ki je bila še 90 era v Formuli 1. Ker so tiste barve, te spomnijo, ne? Na direkt. Grafike, legendarne, stare. Itak, ko bom v post-productionu, ko bom obdeloval ta video, bom vrgel slikco gor, zato da vidite, kakšna je. In to je bila prva asociacija moja prav. A ti je všeč? Jaz tako, ne vem, ful me spominja na Alonso, to Formula 1 iz 2006, Renaultčka. Pa še bolj gledam. Bomo mislili, da je Suzuki. Ja bom prej rekel Renault, če bojo bolj odzad, bom rekel Renault, tako da ne lik Suzuki. Ja, ni tvrd, ampak ker manjka. Ja. Manjka. Ker verjetno še kakšni sponzor in to se bojo dodali. Ja, definitivno, da se bojo, ampak dajmo čisto na first impression, vse ostalo samo motor ni bil in potem jaz tako gledam, pa niso oni podpisali pogodbo, da njihov official sponsor ekipe je Gulf in ko vidiš Gulf logo od spod na unmu blatniku za gumo, tako ne vem, če je bil vse skupaj premjera 10 centi. In tako jaz pa, dober, pa ponoči je Gulf sponsor, je ponoči neko retro barva noter. Vsi vemo, da je tisti, ki spremljate Formula 1, se spomnite, ki je imel McLaren Gulf poslikava v Monaku 2021 ali 2020. Najme, da je za besedo razumeti, kaj ti se retro livery takrat naredil v Formula 1. Vsi so hoteli, da McLaren do konca sezone vozi po tem liveryjem. Zato, ker je bil pač. In vedno tam, kjer je bil Gulf, ne glede na kjermu športu, GT3, GT4, kjerkoli, če je bil Gulf sponsor, je bil vedno ta retro livery. In pol Trackhouse objavil svoje barve, Renaultove, bom jaz rekel, in ko majhen Gulf logo. Pa kaj, niso oni official sponsor, ponoči official sponsor, oba dva vema, kje je, kakaj Petronas oba. Direkt na sredini motorja, ta največji možen plec in to je to. Od spod pa mogoče Aprilija, da ne bodo kaj zamislil. In sem bil, kaj je fora. In potem, seveda, ko ste mi, da smo se smajali, jaz sem ti en mim poslal, da
kako bi jaz to naredil, a ne? 2 flowmasterja pa same potegne. Ja. Če pustimo zdaj pač te grafike in to, meni ta spoiler od spredi je prav neki. Ja, Kot da bi se kačil en galeb notri v Airbox. jaz sem bil kar mal, iskreno povedano, sem bil kar mal razočaran. Zvita, ne veš, kaj je to. Mislim, reči, kar hočeš, maj grdo. Ma ja, Dobro, vsi ni ostali so, kako so lepi ostali motori, daleč od tega stoji. se sploh še ne vemo, vemo samo za 2 ekipi, kakšen bo ta. Vemo, da te spoileri bojo, ne. Zdaj, Definitivno. KTM tudi se ne heca, ne. S tem spoilerem spredi. Batmobil. Ja, Ne vem. in mene je bilo strah, ker sem videl Trackhouse, zato ker ni bilo ne sponzorjev toliko, ne onega, ne tretjega. In pa še tako, pa čakaj malo, pa da bo to ni RS GP25, to je 24/23, neka kombinacija skupno narejena in seveda Brivio lepo reče, ja, zato ker smo pač mi v Ameriki, oni so v Italiji, ne, smo mi kar lanski model motorja uporabili, smo poslikali, tako bo dokaj podoben in smo ga tako poslikali in prezentacijo naredili, zato ker Trackhouse, ne pozna veliko ljudi, kdo je Trackhouse. Trackhouse je zelo dobra ekipa v NASCAR-ju in so pač skupno predstavitev NASCAR avtomobila / MotoGP motocikla in so pač skupne barve, tako kar je bil NASCAR, poslikava so dali tudi na motor in seveda so rekli, ni to zadnja poslikava se bo skozi sezono spreminjala, kar pa pomeni, da ne bomo gledali ves čas Renaulta oziroma Rizla Suzukija. Tako da, ja, to bi bilo super. Dajmo še to izpostaviti, ne. Brivio je človek, bom rekel, uspeha, ne. In zdaj končno malo več insajda, kaj pomeni imeti ekipo v MotoGP-ju, a ne. Je rekel mi, prvo leto, ko smo prišli, smo se učili. Marketing Ja, ma, in vse. čaki, oni bojo imeli 25. Tudi, ja, tudi. No, pol bomo videli, Tako. kaj bojo generali. Trackhouse, ki se je odločil, da bo šel v GP, ni imel posebej departmenta narejenega za podpisovanje pogodbe. Tako je Brivio rekel, kar je pač normalno za japonske firme, da imajo posebej department, ki skrbi za sponzorstva skozi leto in podpis novih sponzorstv za naslednjo sezono. In tega niso imeli. So šele lanskrat začeli v avgustu, septembru so začeli šele določene sponzorje privabljati, sploh ameriške, zato da bi se bolj vključili v MotoGP svet zaradi Liberty Media. In pač, če niso do konca podpisali in pač, da je bil team presentation, teh sponzorjev še ni bilo, ker jih bojo še podpisali, oziroma je rekel, da ne ve, dokaj ne bo podpis 100%, pač bo motor tako, kar bo. Oziroma poslikava motorja tako, kar bo. Je pa tudi rekel, da pač, kakor si rekel, prejle, uporabljali bojo zadnjo verzijo Aprilia, to pomeni RS GP25, ki pa, gremo zdaj kar na Aprilian prezentacijo, so pokazali v vse glamuroznosti tega motorja. Ja, če primerjaš z unim od lani, je kot en kason, mi je rekli, kot ena škatla od lani proti temu. Ja, kaj so on prav? Ja, res. Ta je lep tak, ne? Cenk, obliki, aerodinamika. On je bil res, poslušaj, se spomniš lani, Aprilia gre lepo, vse pol dobijo neke nove kose, pokrov sprednjega diska, blatnik tam pri vilcah in pol kar naenkrat imajo probleme s temperaturo sprednjih bremz. Ja, to je bil pa... Kao ga? So rekli, smo rekli, se bo izrihtali, ne? Mine 2-3 dirke in spet imamo še vedno ta problem. Mislim, in takrat sem jaz videl, da rekel, čakaj, tam nekaj ne funkcionira. Ker glej, to je minimalen problem, ne?
se ti pregrevajo bremze, ne? To ni avto, ne? Da imaš ne vem, kakšno aerodinamiko za to rešiti. Ne? Je minimalen nek poseg na aerodinamiki za to zrihtati, mogoče ne vem. Niso naredili, niso mogli, do konca sezone so imeli ta problem. In valjda, je letel, ne? Valjda ne zaradi tega. Ampak ta detajl, ki ni malo detajl, ti da vedeti, da tam nekaj ni štimalo. Res, ker to ne more biti, da ena taka stvar se ne da rešiti toliko dirk. To je bilo, takrat je bilo orang. Na formuli bi še razumel. Ok, na motorju, mislim, lej. In tako so imeli limite, razne oni, ne? In sklopko, ko je Vinales tožil na štartih, ima pol tudi Aleš Espargaro, ne? In to je trajalo, dokler so oni to zrikli. Tako da tam nekaj med tem inženirjem in nekaj ni funkcioniralo, sigurno. In zdaj bomo videli, Sterlakini, ki je prišel iz KTM-a, ne? Zdaj bomo videli. Dejansko on pravi, da je ful potencijala, da Martin je itak svetovni in da se bo že videlo zdaj. Ja, pa tudi dosti novosti, ne? Dosti novosti, kot si rekel, pa tudi ena stvar je, drugačno mentaliteto je letos Aprilia vzela, kokar računi. Letos bo 10-letnica, odkar je Aprilia nazaj prišla v MotoGP. Se spomnim, tisti motorček, koliko je bil lušken takrat, ampak ni šel nikamor, 10 let. In so rekli, tudi ta voditelj, ki je imel čez, oziroma direktor, je bil direktor, je bil za ta publikacije in ne vem, da je čisto iz glave, je rekel, da letošnjo leto je čisto drugačen pristop, kot vsa leta do zdaj. Da imajo Martina noter. Martin je svetovni prvak 2024. In se je mentality v podjetju spremenil. Ok, zdaj pa konc hecov, svetovnega prvaka imamo, mi moramo narediti motor, ki se bo vsaj neko možnost za svetovne, da se lahko Martin boril za 2025 svetovnega prvaka. In še plus Bezekija imajo, ki pa tudi ni tako slab, kot je bil 24 sezona. 23 je bil zelo vrhunski. Glede na to, da je imel isto let star motocikl, da je 2 leta zaporedoma in zdaj bo imel pač novega. In tudi to, imel bo še drugega voznika, ki bo lahko sposoben, če bo recimo, karikiram, prvo dirko Martin zmagal, bo lahko drugo mesto, ko Bezeki bil zraven. Seveda, če mu bo motor zelo pasal, kar oba dva govorita, da je nenormalno dober motor. Da sta Eliš pa Vinales spustila nenormalno dober motor, seveda pustimo, da je tiste napake, ki so se dogajale iz strani inženiringa, da so se bremze pregrevale, sklopka ni delala itd., kolikor je treba. In tudi Martin je po Barcelone testu rekel zdaj, bolj na predstavitev, da nenormalno ima dober feeling na sprednjem delu motocikla. Isto kot da bi vozil serijski motor, ne? Tako. Rekel, da dobiš full feedback in to, samo glej. V redu, ne? Ker ne spremljajo motorje v Dirčeri, take euforije nisem videl še nikoli, ko je nekdo, niti pri Markecu, ko je pač šel iz Honda na Ducati, ne? Poliš je rekel, da tašen mix eksploziven med njim in motorjem zna biti nevaren, ne? In to smo že globoko čez mejo za moje standarde blebetanja, ne? In v končni fazi, komod bi mu lahko rekel, zakaj si padel bolj v Barceloni, tam na unemu vinku, kar tako s prednjim delom, če je toliko več feelinga, ne? Nočem jaz zdaj biti pameten proti Martinu niti malo, ampak tudi Italijani so to že omenili, ne? Preveč govori. Zdaj, lej, pride prva dirka, zmaga, druga zmaga, tretja zmaga, četrta zmaga, bom rekel, ok, govori, ampak ne? Da ista so. Ja, mislim, pač ok, je tašen karakter, moramo ga, niso vsi enaki, niso vsi všeč vsakemu, ampak za štart govorijo dosti, tudi te od Aprilije. Tako da nič narobe, ampak se postavljajo na tašno mesto, ker če ne bo rezultatov, jih bojo kopali. Boš vedel. Ker to se daš sam v tako pozicijo. Ja, to... Se daš sam.
se daš sam, zdaj imamo Martina, imamo tega, zdaj mi bomo to, ok, svaka vam čast, tudi, ne, če vam svaka vam čast, mi bomo prvi ploskali, daleč od tega, da ne. Ampak jaz, ker ne gledam dirke od včeraj, nisem navajen tega šova, ko nekdo prestopi, ne, ker to je dobesedno, kdo je v Avstraliji bolj mastno, ne. Ne vem, mogoče sem že prestar, pa so te mladi, to so nove, tako je gre zdaj, ampak ne zdi se mi, da ostale ekipe tako delajo. Ne? Lahko pa, kot sem rekel, ko se usedu gor na motor in Bezzecchi in Martin v Barceloni, lahko so res videli toliko potencijala. Čeprav v eni stezi, in to še na stezi, ki Aprilia gre dobro, ne pozabiti, ki na tisti stezi je Aleš lahko zmagal dirko, je prišla naslednja ali pa prejšnja in je bil 10. ali pa 6., 7. z 15 sekundami. Ja. Točno to. Zato ti dam to not, ne? To se meni zdi preveč. Old school piloti Rossi in ni pa pol tega, ne? Mogoče jaz samo nisem navajen, no? Ampak dajmo se pustiti presenetiti. Ja, pa se, če pogledamo, ok, dajmo se malo osredotočiti. Dajmo pogledati lansko letno predstavitev, ne vem, Ducatija, Lenovo. Tudi Banjaja ni bil tako, letos je pa to boljši motor. Je bil še le po prvih treningih v Katarju, je bil nenormalno dober. Vse to mu je, ki je začel tako govoriti, se je pa tudi dejansko videl, da to ni to, ne. Ne moreš v eni stezi, v enem testu, ne, bi razumel te besede vsaj po Sepangu. Dve steze, različne, totalno, različni gripi, različne temperature. Sem dober tam, ok. Zdaj lahko že damo kakšno izjavico tipo, ne? Ja, kakšno izjavo, ok, motor je ful dober, hop, sasa, in to je to. In ja, in lih, ki se omenil, ta euforija, ki je Martin naredil, oziroma oba, ne samo Martin, tukaj mogoče... Oba, se sem rekel, tu je Bezzecchi. Ja, mogoče sem te tukaj malo preslišal. Jaz sem gledal kompletno tem predstavitev, se je bila ful dolga, 1 uro, ampak od tega je bilo vse skupaj 20 minut. Vse rajš počakal, da ti del mine, zato ker to je bilo nenormalno veliko začakati. In sem bil tisto, dobil občutek, ok, Martin je svetovni prvak, super. Šel je, Ducati ga ni hotel zaradi različnih razlogov, itd. Da greš ti k Apriliji, vozil si samo en test. Samo enodnevni test tega motorja, ki ni bil čist isti, ki je zdaj bil predstavljen. Bilo je nekaj spekov za 2.25 je bilo, ampak ni bil pa motor, ki so ga predstavili. Da lahko rečeš, da je to v eni besedi toliko boljši od Ducatija, in to sta oba dva rekla, da je fenomenalno bolj agilni motor. Ja, sprednji del sta podarila, ne? Sprednji del? Feeling sprednjo gumo. Lej, jaz bom to rekel, ne? Super, da vam je motor vseč. To je moje mnenje. Ampak ne moreš, še preden se sezona začne, govoriti, koliko je motor toliko boljši. Ne vemo, kaj ima Ducati. Ne vemo, kaj ima Yamaha. Čeprav Yamaha vemo, pustimo. Omenjam samo zaradi tega, ker lahko nas presenetijo z nečim. Nikoli ne vem, to je MotoGP. Samo dajo se pa v pozicijo, ki, če ne bojo dobri, namesto da jim bo stalo 3 kg, jim bo stalo 20 kg. Točno to. Nič drugega. In to se mi zdi prezveže, ampak ok, oni vejo, valjda vejo, ne? Oni vejo, sigurno vejo. Zato, kot smo rekli, res obstaja ena možnost, da so res videli neki toliko Samo ja, je ena steza, lej, bomo videli, zdaj, no, njih malo, no, naslednji test pač v Sepangu, ko bo, ne, čisto druga steza, tam bomo videli točno, koliko je ura, je pa, kot si rekel prej, treba reči, da motor je zelo lep, ne. Ja. Jaz sem bil kar presenečen. Definitivno prej slike gor. Jaz sem bil presenečen. Niti malo ni podoben lanskoletnemu. V mojih očeh. Ni toliko podoben. Veliko novih detajlov gor, nova karena. To je meni takoj oči pada. Čeprav je bila ful dobro zakrita, ki sta Martin pa Bezzecchi odkrila svoje motorje, so proba dobro zakrita, ampak jim je pač ušlo v tistem
zadnjem delu predstavitve, ki bo se dal pa za zaključek video, tam jim je šlo in se je videl dejansko, koliko motor brutalno zgleda in z vso aerodinamiko. Zadek je permanentno tanova, celo zdi se mi, da je za enih 3 do 5 centi daljši auspuh od zad, od Akrapoviča, kot je bil v lansko letni sezoni. Ja, to bomo. To bo, ne, nimajo Akrapoviča, SC imajo. SC, ja. Totalama. In kako so Ja, auspuh je itak drugačen, ker tudi mašina je drugačna in se zihar auspuh ne more biti več isti. Tako. In tudi poslikava, meni osebno, Aprili je, mi da mečken tizga, ne čez nostalgije, če se spomniš, ker je bilo 75 letenca GP-ja, ki smo imeli dirko v Silverstonu, ki so šli vsi na retro liverije, ampak mečken pa je bilo tega pridiha zraven, ki so to oblikovali. In dejansko mu rekel, da ko mi čakam, da vidim ta motor na prvi dirki. Ne lih na testiranjih, ki bo imeli winter test liverije gor, ampak dejansko na ta prvi dirki, oziroma prve prosti treningi, ki bojo, da vidim ta motor, zato ker je meni. Mu rekel, da v te dveh Trackhouse pa Aprilia mi je res Aprilia Factory. Ja. In to so bile zdaj te dve predstavitve. Ne? Tako. In zdaj pa imamo še, mislim, da naslednje je Ducati Lenovo. Ja, 20. Madonna di Campiglio, standard, na snegu, da vidimo 25, tako lepo. Tako da bomo tudi, tle itak ste videli slike, pokazali, ta nove Aprilije. In ja, zdaj se začne pač turneja teh predstavitev. Tako da imaš koledar, ki je pri roki? Imam. Ok. Obe dve Aprili ste bile predstavljeni, to pomeni 14. januarja je bil Trackhouse, 16. to pomeni včeraj. Je bila Aprilija, da je naslednja je jutr. Odvisno, da bo podcast objavljen, ne da je dobesedno vzeti. Jutr 18.1. bo Gresini Racing. Točno, ja. To pomeni GP24. Ja. Alex in Aldeguer. Super, zanima me, kaj barva bo. Ampak kaj me najbolj zanima? Se spomniš, kaj je Marquez prišel v Gresiniju? Ker smo mi dva v privatu debatirali, kakšno 23 ko bo dubo. Ja. Bo dubo osnovno, a bo dubo heavy modified konc leta in je dubo osnovno, pa so čez leta so jo posodabljali. Zdaj bo isto. Misliš, da bo isto? Ja. Jaz upam, da Marketu niso mogli dati. Sicer to je stvar med Gresinijem in Ducatijem. Ducatijem in ti lahko tudi povem to, zakaj po mojem bo tako isto. Ker ni denarja tam toliko, veš? Njih zadnjič so govorili, sem zasledil, tam ni, da se jim gre, mislim, niso v minusu nobenem, ne? Ampak ni neki denarja za si take stvari privoščiti. Zdaj, če bi dobili kakšne sponzore dodatne, pa veš da. Ampak bomo videli tudi to, ne? Vse bojo povedali. Če ne mogoče, lepo bi bilo vsaj en motor, da bi bil 24 updatana, ne? Ja, 24 updatana, pa koliko res bo ena 25? Ne na Gresiniju. Na VR. Točno ena bo na bo 4, ja. Z DJ, ja. Ja. Slabio DJ Antonio, on bo imel imel tudi Gresiniju dobo, ne vem zakaj, ampak... Ne, on ne dobi, samo Fabio jo dobi, to je smešno, ne. Lani ni imel motorja in zdaj letos bo vozil 25-ko. To je tudi smešno. Nima motorja v smislu, ni vedel, kam bo šel, kam bo, ne. Tako, ja, tako. Tako da imel srečo, veliko srečo za to situacijo, ne. In pol Gresini si pravi 18. in pol je 20. 20. januar je pa potem Ducati Lenovo tim na sporedu, tako da bomo mi da to lepo počakala in bomo takrat po 20 naredila podcast. To je ponedeljek. Tako. Imamo še kaj, pol med tednom? Potem med tednom 25. januarja imamo VR 46, ki bo v Indoneziji predstavitev motorja. To je sobota. To je sobota in potem 30. januar je pa potem, sta pa dve predstavitve skupaj, KTM-a, to pomeni KTM Red Bull tima, pa teh trija,
oziroma oboje isto. No, 25. ali pa 30. bomo še magar najavili. Po mojem, Bi lahko imeli 26. tudi en live podcast, pa mogoče še mal folk dali not v chat, če bo kdo kaj imel za Jaz povedati. se dejansko strinjam, da bi lahko šla v live podcast. Se bomo zmenili, kjer datum, Tako. pa bomo to objavili. Jaz nekako računam, da bi mi dva lahko naslednji podcast posnela live 26. Zato, da bomo imela kompleten Ducati pokrit. Naslednji vikend. Tako, Ne ta, naslednji. naslednji. In Okej. potem imamo pa lepo še Yamaha, obe dve ekipi, ki bo ta 31. in potem 1. in 8. februarja, kot ta zadnji, bo ta pa Honda. LCR pa HRC. Ok, super. Super je bilo tole. Še kakšna informacija glede Aprilije, ni nobene nove, da bi rekel temu momentu. Pozabil povedati, čisto intermeca za konec podcasta. V Sepangu Aprilija prihaja z 10 motorji, iz oznake RSG P25. Kaj to pomeni? To pomeni, da vsi dirkači bojo dobili po 2 motorja različnega speka 25, ki jih bojo lahko testirali v Sepangu. Seveda, še prej bo Sepang test, bo shakedown v Sepangu, to pomeni za vse rukije. Tako da to bo idealna priložnost, da povejo, kakšen je dejansko RSG GP25 in tudi šef Aprilije se veseli že tega zelo. Kaj ti pravijo, da iz to mentaliteto, ki so zdaj, kot sem že prej omenil, bojo veliko boljši motor naredili, kot se tudi vidi na prezentaciji, da je že veliko boljši, saj nauči. In da iz tem bojo probali dobiti čim več informacij pred začetkom sezone, da Ja, še kot kopirajo final- malo Ducatija. tako final tuning naredijo za motor in potem napolnijo sezono in prilagajati motor na prizorišče. Tako da, to je to iz najne strani. To je to za danes. To je to za danes. Hvala, ker naj jo poslušate, kako mi blebetamo o teh stvareh, ker naj jo veseli. In, Tako najdemo vse koga, ki nas posluša. Kaj? tako je. Ne, da smo tam zaprti na Discordu. Pa pogovarjamo, pa iščemo, le to, kaj so oni naredili. Ja, če vam je bil Dobro, všeč podcast, stisnite like, dajte subscribe. Če imate kaj za povedati, napišite v komentarje, za vse nam bomo prebrala. In se slišimo in vidimo tam okoli 26. 27. bo podcast bo objavljen ali pa bo live, tako da v vsakem primeru boste videli že prej, kaj bo. In ja, super, hvala lepa in Se vidimo. Čau, čau. Ja.